Slovenija in je res čudovito videti tako polno podporo publike, kot je tukaj na Kodeljevem. Torej začetek dvoboja. Prvega dvoboja, ki ga bomo spremljali v tem posnetku z Kodeljevega. Prva runda. Hrvaško-romunski dvoboj, torej Karsiuk proti Valentiču, oziroma obratno. Tako na začetku je prav zanimivo gledati, kako si oba borca nekako testirata reakcije drug drugega, da poizkušata in iščeta nekako najboljšo točko napada. Kajti veliko borcev je tudi takih, ki se ne poznajo, si vidijo ta high kick, oziroma z obrata. Ena izmed izvrstnih specialitet našega Marija. Jaz verjamem, da bo danes tole videla še ne parkrat, kajti Marija je res potem zelo znan. Mogoče ne tako visok, ampak definitivno en nižji krok. Pa da bo tudi kakšen zadev mesto. To prvi napad našega Turka. Romuna. Pa ob enem tudi prva poškodba, sicer nič strašnega. Mario ima težave. Kako se to laže s tem, da ščitnika za zobe ni še nihče pojedel? Si prepričan? Mogoče bo danes to prvič. Res takole na začetku prvi zanačila borba in to je lepo izkušanje enega in drugega. Gre bolj kot ne za otipavanje nasprotnika. In človek nikoli ne ve, kako se to konča, namreč zelo hitro lahko kdo podleže z nokautom. Ponavadi je dovolj tudi že en dobro merjen udarec. Bradica, nos, levo, desno uho. Občutljivi deli torej. Še dobre 3 minute do konca prve runde. Ne bojim, da je to sestavljeno iz 3 rund. Po 5 minut. Tako in vmes imajo po minuto premora. Tole je sodnik prekinil, kajti malce sta se tam zapletla v ograjo ringa. Ja, je ta razlika pri mix martial artu oziroma pri mešanih borilnih veščinah je ravno v tem, da je dovoljena, med in tajskim boksem je dovoljena ravno v tem, da so dovoljene borbe tudi na tleh, medtem ko tajski boks, seveda je vsa borba stoje. In nekateri borci so prav specialisti v borbi na tleh. Tule sedaj Hrvat pod Romunom. Romun išče pot udarca do Marija. In pa položaj, ki ga trenutno zasedata, moram priznati, da je za Romuna lahko kar nadvladujoč, kajti tisti, ki sedi na svojemu nasprotniku, ima vse možnosti, da to borbo zelo pozitivno konča za sebe. No, vendar pa tudi se je Hrvat vsaj za nekaj trenutkov obranil. Akcija! Tukaj se prav dobro vidi na njegovem levem kolenu Romuna, poglej, kako ima že odrgneno, oziroma odrgneno od udarcev, ki jih je dobival z nogo. To pomeni, da kljub njegovi gibčnosti in seveda neizkazovanju bolečine, to ne pomeni, da Romun tega ne čuti. Je pa res, da zaradi prisotnosti adrenalina je to bistveno drugače, kakor bo to naslednji dan. Tule jih je sodnik spravil po konci. Skrajen cajt, namreč prišli smo gledati borbo, ne pa poležavanje po tleh. Tako da mislim, da je prav, da naredimo tudi atraktivnost iz tega, kajti veliko sto... In ta odličen udarec, si videl, s kolenom odličen glavec proti glavi. Vendar pa brez hujših posledic, saj za zdaj, za Romuna. Nekateri so rejevajo tudi pod srečno zvezdo. No,
tudi to je res. Znova sta se spravila oba borca na tla. Pa ena izmed nevarnih trenutkov. Če bo Mario Dottolo uspelo izpeljati do konca, se zna Romun. Roka še posebej. Mislim, da leva roka Romuna v nevarnosti. Tule je imel snova veliko srečo Romun, da je bilo konec te runde. Še 20 sekund pa bi pogledali, kako zraha. Ali bodo zaslužili, ali izgubili. Še vedno dvoboj Mario Valentič proti Trajanu Karsiuku. Hrvaško-romunski obračun na Kodeljevem. Dynamite številka 4 World Free Fight Challenge, ki streže res z odličnimi borbami. Namreč fight lista, ki je na tem eventu, je res impresivna, kar se tiče samih borb. Kajti pojavili se bodo eni izmed borcev, ki veljajo, ki so res pravo ime v tem borilnem športu. Tako iz Mixed Martial Arts oziroma SK1, kakor tudi iz tajskega boksa. Je pa v teh 5 minutah namreč zelo pomembno, kako so borci pravzaprav pripravljeni kondicijsko na to. Namreč 5 minut, oziroma 3x po 5 minut, če seveda se to izpelje v celotnem delu, je... Aha, naš Romun se je že... Se je že napadel in seveda dobil tudi nepravilen oziroma prepovedan udarec v spodnji del telesa. To v večini borilnih športov ni dovoljeno. Tudi v tem ne. In če bi bilo, bi verjetno vsi borci postali venuhi. Ja. Mislim pa tudi, da udarec strani Hrvata ni bil nameren. A si predstavljaš, da bi potem govorili, da so vsi borci brez? Ja. Namreč za vsakega pravimo posebej, da tist, ki gre v ring, ima. Ja. Te bi pa rekel, da je brez. Da je brez, ja. To v bistvu ne bi bilo ravno ponosno s tem borcem. Ja. Znova je Romun v objemu. V objemu, ampak prekinitev, spet se bosta predstavila na sredino ringa. Ja, namreč tukaj na koncu oziroma v teh vogalih je posebej nevarno, da mogoče kdo z glavo zdrsne iz ringa. Poleg tega je pa tudi več manevrskega prostora, več za enega in za drugega. Sedaj je Romun pričel s komovci napadati Hrvata. Na tej disciplini so dovoljene pravzaprav čisto vse tehnike. Znova isto. Sedaj ga poskuša dvigniti. Ali mu to uspelo? In poglej to moč. Pri svojih dobrih 70 kilogramih je dvignil svojega nasprotnika. In ga vrgo, dobesedno vrgo na tla. 84 kilogramov mislim, da ima Romun. No, tudi njegov nasprotnik podobne mase, tako da še malce težje delo za Romuna. Vendar pa tudi Hrvat se dobro drži, glede na to, da je iz kakšnega metra in pol poletel na tla. To je dobro zaradi tega, ker predstavljaj si, da se to dogaja nekje na ulici, kakšne bile posledice. Za ta ring je še posebej opremljen za to, da borci ne potrpijo posebej. Aha, sedaj, kot kaže, se je Romun le toliko opomogel in začel res konkretni napad na Marija.